tem bomo sodila sodnika gospod Mirko Palacković in gospod Ozren Backović. Delegat današnje tekme pa je gospod Janko Strel. Poglejmo si, kdo bo zaigral za gostujočo ekipo. Številka 3 Jan Jurečič. Številka 4 Martin Kupolenčin. Številka 6 Aljaš Pavlič. Številka 7 David Vidovič. Številka 10 Aleksandar Štete. Številka 12 Matej Špangel. 13 Matija Marič. 15 Jan Jurmaš. Številka 17 Jaka Jakše. Številka 20 Jernej Kurnik. Številka 22 Ivan Orlič. 27 Robin Zinkel. 32 Rok Zapolče. 55 Nikola Potič. 69 Karl Adamčič. In številka 91 Mitja Kovačan. Trener pri gostih je gospod Mirko Skoko, vodja moštva Marko Goranič in pomočnik trenerja Thank you.
Domače vrtaže naši žitnik.
imamo na sredi, ostaje rezultat 3-1 za Ljubiku Krško. Thank you.
Slovenija so prve sprečitev na tekmi izključenje gostujoče grane s številka 69, Galo Damčič. Za domače ekipo pa s 30 metrov, ki je vzadal Franci Čanžar.
drugi danas odpadne na domaći grači 13 Mata i Kučić. Krčanima obama budimo, znaju za te zrzu takom 7-6.
što to bi diskusiju čini dosta noćim, da pa zapošao i u brani smjeru prve Dunara, i tako osvaja prijeta da podijeli po pročuci. Thank you.
Sučića, Tadeja Sobotića. Thank you.
Končal se z rezultatom, potrebno se lahko 12 proti 10 v korist gostov. Domača ekipa zaključuje tale prvi polčas z igralcem manj. Torej, začeli bomo z igralcem manj, torej drugi polčas, minimo se čez 10 minut. Tako drugi polčas v naši tekmi se je začel, domači z igralcem manj na terenu. Rezultat pa 12 proti 10 v korist gostov. Še enkrat odlično Blaž Žitnik, ki ostaja pri rezultatu 12 proti 10. Thank you.
potekma se nadaljuje v krajši prekinitvi, domači pa z igralcem manj. Come on, come on, come on.
Kugali 60 minuti, nove zanačanje, 14-14.
najbolji početak danas. Thank you.
še enkrat na pravo mesto, 2-4. Ostaja tri rezultate, 17-16, 15-16. Thank you.
Torej se zdaj pa smo videli dvojno izključitev, prikolskih je slučen, igrališki Mika 27, robi cikl, pri domačih pa Tomaš Miklavčeš. Thank you.
Thank you.
spremljajo napad. Do konca tekme pa še manj kot minuta. Torej čaka nas